Danes v Pomurskem dnevniku. Mura pred tekmo v Franciji. Obremenitev bolnišnic. Prenova negovalnega oddelka. Dogajanje v občini Murska Sobota. Vreme. Jutri bo oblačno in deževno. Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, lepo pozdravljeni. Mura bo v četrtek odigrala četrto tekmo UEFA Evropske konferenčne lige. V Ren se sicer ne podajajo z najboljšo popotnico, saj so v nedeljo izgubili proti Celju. Pred odhodom v Francijo pa sta Alen Kozer in Ante Šimundža odločena, da ekipa tam popravi vtis. Sobočane v zgoščenem ritmu preizkušen že v četrtek čaka nova zahtevna naloga. Slovenski prvaki bodo v četrtek gostovali pri francoskem Renu, vodilni ekipi skupine G. Moment ni na naši strani, se zavedamo tega, kot klub si ne želimo, pa igralci tega stanja, ki se nam dogaja. Rezultatsko in tudi nekako z igro nismo na pravi ravni. Zdaj prihaja Evropa, v Evropi smo do sedaj pokazali vedno dobro luč. Vsako tekmo smo bili vedno boljši in upam, da gremo v Francijo po nek ugoden rezultat. Francozi so pred dvema tednoma v Ljudskem vrtu slavili tesno zmago. Možje v črno-belem so pustili pozitiven pečat, a to na koncu vseeno ni bilo dovolj za zgodovinsko točko. Ja, res je, imeli smo ogromno priložnosti. V Evropi se te priložnosti morajo izkoristiti, zato upam, da bomo bolj konkretnejši v realizaciji in poskušali v obrambi držati čisto mrežo. Mura na zadnjih tekmah predvsem v prvem polčasu ne razvije prave igre. Moramo stopiti bolj skupaj, vidi se, da mogoče nismo neka trenutno prava klapa, da se moramo z borbenostjo, moramo vsak posameznik malo dvigniti na nek višji raven, da potem kot ekipa lahko delujemo boljše. Se že dogaja nekaj tekem, da prvi polčas nismo ta pravi, da se ne najdemo, ampak kot sem rekel, to je tista ena, ko vsi dajejo vse od sebe, potem nekako ekipa to začuti in potem se dvigne ta motivacija, ta motiv in po mojem se s tem lahko v Evropi skušamo predvsem to dokazati. Kozar in Šimundža pred prihajajočo tekmo v Franciji še dodata. Zdaj ne vemo, kako so oni šli v to tekmo. Kako je bilo, ampak videli smo, da smo si lahko priigrali nekaj situacij, da smo lahko v igri konkurirali z njimi, tako da ne vem, zdaj bo druga tekma verjetno v Franciji pred domačimi gledalci so, tako da se pustimo presneti pa bomo videli. Ampak mi moramo gledati na sebe in mi moramo biti pravi, če hočemo kaj iz te tekme. V takem primeru je gostovanje popolnoma druga zgodba kot domača tekma. Je pa dejstvo, da smo nasprotnika spoznali v živo, da vemo, kako in kaj pod narekovaji diha in tukaj nam bo v vsakem primeru z tega stališča priprava na tekmo lahko boljša, kot je bila. Šimundža je po porazu v Knežjem mestu upozoril na bledo predstavo v prvem polčasu. Pred tekmo v Renu pa verjame, da s tem ne bo težav. Tu ne bo težav. Sam voljni moment ni toliko težava, koliko je dojemanje situacije ali pa dojemanje tekme same, ki ti pride, bila težava v zadnji tekmi, v samem nadaljevanju ali pa v tekmi, ki nam prihaja v konferenčni ligi, pa verjamem, da bo to na dosti višjem nivoju. Strateg Mure je že po tekmi v Celju napovedal, da bo srečanje v Franciji izpustil Jan Gorenc, vse kaže na to, da bo doma ostal tudi Mihael Klepač. Vsak igralec se sam postavi v ekipo. Vsak igralec je sam, ki odloča o svojo usodi, mi trenerji ali pa strokovno vodstvo smo pa tisti, ki to izberemo. Niso tu težave, to so samo dejstva in pokazatelji, kdo in kako si želi in bo lahko deloval v prihodnosti v klubu. Četrtku obračun na zelenici v Franciji, ki sprejme 30 tisoč gledalcev, se bo pričel ob 21. uri. V nedeljo se je Mura v 15. krogu prve slovenske lige pomerila proti Celju. Obračun na stadionu z dežele je odločil Tamar Svetlin že v 25. minuti. Končen rezultat je bil 1-0.
V prvi slovenski ligi Telemah je še vse odprto. Celjani so v nedeljo z minimalno zmago na domačem igrišču poglobili rane pristašev Mure, ki zdaj na zmago svojih ljubljencev čakajo že 4 tekme. Ma, na prikazano mislim, da je Celje polno zaslužno zmagalo. Imeli so več želje, več energije. Predvsem prvim počas, da smo bili zelo anemični, tako da danes si več kot porazni smo služili. Prvo jaz se čestito Celju za zasluženo zmago. Enostavno, prvi 30 minut nismo mi bili to, kar smo se zmenili v slačilnici. Pol pred tem golu smo začeli nekaj igrati, ampak vse ni bilo to. Štajerski strokovnjak pri Muri se je strinjal, da prvi polčas ni ponudil želene slike. Boljša igra po odmoru pa ni zadostovala za več kot poraz. Ni bil sam 15 minut, tudi cel drugi polčas je bilo dosti več energije, ampak v današnjem nogometu, še posebej v naši ligi, en polčas ni dovolj. Celje se je pokazalo kot izjemno čvrsta ekipa z ogromno energije, z ogromno želje in mislim, da je tale segment danes prevladal. Gostovanje v Celju je potrdilo, da imajo v moštvu iz Fazanerije težave tako v napadu kot v obrambi. Glede na lansko sezono smo bili zadaj dosti bolj čvrsti kot letos. Imamo praktično ogromno težav v tem delu igre, ampak pomembno je, da v treningih in v tekmi pokažemo to željo. V realizaciji seveda ni vedno lahko. Vemo sami, da je najtežje v nogometu dati gol, zgleda lahko, ampak je najtežje. Tako da so stvari, ki predvsem v današnji tekmi seveda z tem pristopom, kot sem že prej dejal, je bilo to tisto, katero je danes odločilo in naša sama realizacija potem tudi prije do konca do tega, da ne more zadeti gola. Grofje so z zmago na lestvici ujeli prav Muro. Kluba imata zdaj 21 točk, a so Sobočani zaradi slabše razlike v zadetkih zdrsnili na 6. mesto lestvice. To samo kaže, da so ekipe zelo izenačene, ni nobeni favorito. Vsi dobro delamo, vsi dobro treniramo. Mi imamo mogoče malo naporen urnik, ampak to ne sme biti izgovor. Gremo tekmo po tekmo in bomo videli, kam to pripelje. Kos je po porazu še dodal. Kot prija mi gor do nekih priložnosti, do nekih zaključkov, ampak vseeno ta realizacija šepa oziroma ni to, kar se zmenjamo v slačilnici, vsak mora pač prevzeti določeno odgovornost, prvo jaz in potem vsi ostali in potem bomo videli, kam to pripelje. Državni sekretar na zdravstvenem ministrstvu Franc Vindišar je na petkovi konferenci izpostavil povečano obremenjenost bolnišnic. Zaradi velikega števila okužb s COVID-19 se tako zdravstveni sistem v tem trenutku srečuje s številnimi izzivi. Ob povečanem številu dnevnih koronavirusnih okužb se povečuje obremenjenost bolnišnic in zdravstvenega osebja. Kapacitete v slovenskih bolnišnicah, 15, ki jih imamo sedaj opredeljene kot COVID bolnišnice, so imele pred epidemijo, se pravi pred letom 2020, skupaj 6079 standardnih bolniških postelj in 233 intenzivnih postelj. V času epidemije je bilo za COVID paciente maksimalno namenjenih kar 1198 standardnih in 220 intenzivnih postelj. S povečanjem števila okuženih se povečuje število hospitalizacij, s tem pa tudi število COVID-nih bolnikov na intenzivni negi. Tukaj so pa že podatki za 3. november, izdelane imamo že strategijo oziroma izdane tudi sklepe o povečevanju kapacitet v slovenskih bolnišnicah, kajti napovedni modeli govorijo, da bo to potrebno. Tako bomo skupaj imeli 590 standardnih postelj in 159 intenzivnih postelj. Skupaj torej skoraj 750. Tukaj vidimo, da je že aktiviranih 15 slovenskih bolnišnic, od tega je na novo dodana že prej omenjena bolnišnica Topolšica. Enega covidnega bolnika na intenzivni negi zdravijo en zdravnik in dve sestri, kar pomeni, da trenutno potrebujejo več kot 100 zdravnikov in več kot 250 medicinskih sester samo za obravnavo covidnih bolnikov na intenzivni negi. Danes bo sprejeta tudi novelirana odredba o začasnih ukrepih na področju organizacije in opravljena zdravstvene dejavnosti zaradi obvladovanja nalezljive bolezni COVID-19. Izvajalci na vseh nivojih, primarnem, sekundarnem in terciarnem, bodo zagotavljali izvajanje vseh zdravstvenih storitev, potem, ko bodo zagotovljene, dogovorjene kapacitete za COVID paciente. Ob tem, poleg tega, pa bodo zagotovljene vse zdravstvene storitve pod stopnjo nujnosti nujno, zelo hitro, obravnavani bodo vsi onkološki pacienti, zagotovljene bodo zdravstvene storitve pri nosečnicah,
porodnicah, novorojencih in otrocih. Več o obremenjenosti bolnišnic pa si lahko ogledate v oddaji Aktualno ob 18:15. Služba Vlada Republike Slovenije za razvoj in evropsko kohezijsko politiko je odobrila evropska sredstva za ureditev in dograditev negovalnega oddelka Splošne bolnišnice Murska Sobota. Na negovalnem oddelku, opremljenem po najsodobnejših standardih, se bo število postelj z 48 povečalo na 72. Projekt, s katerim bodo prenovili negovalni oddelek v Murski Soboti, je vreden 8,9 milijona evrov. Evropski sklad za regionalni razvoj pa bo iz naslova pobude React EU zanj prispeval 5 milijonov evrov. Z novo gradnjo bodo pridobili 1381 kvadratnih metrov uporabnih površin, skupaj z obnovljenimi prostori jih bo tako 3400. V okviru projekta bo Ministrstvo za zdravje bistveno povečalo število postelj Splošne bolnišnice Murska Sobota, ki bodo ustrezno opremljene za sprejem bolnikov v podaljšano bolnišnično zdravljenje in akutno oskrbo. Število postelj se bo iz 48 povečalo na 72. Zdajšnji prostori so premajhni in neustrezni, razdeljeni pa so tudi na dve enoti. Organizacija dela je zato težavna, pristop gibalno oviranim je otežen, prezračevanje in sanitarije pa so neprimerni. Vse to bo za obnovo odpravljeno, sanitarije bo imela vsaka soba. Oddelek za neakutno bolnišnično obravnavo je zdaj v četrtem nadstropju kirurškega in v prvem nadstropju nekdanjega ginekološkega oddelka, ki pa je zaradi epidemije zdaj v celoti namenjen zdravljenju covidnih bolnikov. Obenem bo ministrstvo s to naložbo zagotovilo boljše pogoje in povečalo možnosti za uspešno zdravljanje bolnikov ter vzpostavilo ustrezne pogoje tudi za paliativno oskrbo ob zagotovitvi pogojev za zdravje in varnosti pri delu zaposlenih. Dela naj bi bila končana do konca prihodnjega leta. V mestni občini Murska Sobota bodo kmalu začeli s sestavljanjem proračuna za leto 2022. O tem je spregovoril župan Aleksander Jevšek. No, to, kar pa je pomembno pri letošnjem proračunu, pa je novost. Mestna občina Murska Sobota si želi participacije občank in občanov pri oblikovanju proračuna, zato smo na naši spletni strani dali možnost, da občanke in občani sami predlagajo, kaj bi oni želeli, da se naredi v mestu in kateri so njihovi projekti, ki jih želijo izvajati v, ali pa bi želeli, da jih mi izvedemo v naslednjem proračunskem letu. Tako da še enkrat pozivamo občanke in občane, to smo tudi že naredili in bomo še tudi v Soboških novinah, da participirajo svoje ideje. Mislim, da je vrednost celotnih teh projektov okoli 100 tisoč evrov. Vkolikor bodo ideje dobre, lahko še nekaj dodamo, ampak želimo si, da tudi občani sodelujejo pri oblikovanju proračuna. Celoten pogovor z županom mestne občine Murska Sobota pa si lahko ogledate v oddaji Soboški ekran ob 18:30. Jutri bo oblačno in deževno, več pa v vremenski napovedi. Danes smo imeli deževen dan s temperaturami okrog 10 stopinj Celzija. Opoldne smo v Krajinskem parku Goričko namerili 8 stopinj, v Lendavi 7, v Murski Soboti in v Radencih pa 9 stopinj Celzija. Jutri bo večinoma oblačno. Dopoldne bodo krajevne padavine v zahodni polovici Slovenije, popoldne se bodo pojavljale tudi drugod. Zvečer se bo dež okrepil in razširil nad vso državo. Ponekod v notranjosti bo pihal južni veter. Jutranje temperature bodo od 2 do 6 stopinj, najvišje dnevne pa od 8 do 14 stopinj Celzija. Najnižje jutranje temperature bodo v severovzhodni Sloveniji, v Murski Soboti in v Mariboru okoli 3 stopinje, dnevne pa okoli 16 stopinj Celzija. Četrtek bo sprva deževen, popoldne pa bodo padavine slabele in večinoma ponehale. Jasnilo se bo. V petek kaže na suho vreme. V notranjosti bo precej nizke oblačnosti. Temperature v naših krajih se bodo zjutraj gibale od minus 1 do 10 stopinj, čez dan pa od 11 do 16 stopinj Celzija. Toliko smo vam imeli povedati v današnjem pomurskem dnevniku. Več informacij pa najdete na naši spletni strani www.tvideja.si. Ostanite v naši družbi in nasvidenje do jutri.